Cenjeni gospodje, gospa Darja me je že delno predstavila, torej sem, bi človek rekel, pravi, arhetipski, da tako povem, Prekmurec, po očetovi, po materini strani, ki ga je življenjska pot zanesla, torej najprej na študij medicine. Tukaj sta dva moja sošolca, zobozdravnika, kolega Podobnik, kolega Kajfeš, in mi je prava milost, da sta danes tukaj in res srčna hvala, da sta prisotna. Torej, po študiju medicine sem se jaz potem odločil za študij nevropsihiatrije. Na to sem pač bil zelo dober v psihoanalizi Sigmunda Freuda in sem dobil tudi dejansko leta 1971 ponudbo, da bi me štipendirali za Freudovega psihoanalitika v tujini, vendar sem nekako jaz to odklonil, ker takrat, ko so mi to ponudili, sem v bistvu že kar krepko Sigmunda Freuda, pa ne bom se sedaj tukaj hvalil, ampak nekako sem ga že malo preživel. In na podlagi čisto tako lastnih razmišljanj sem potem prišel do spoznanj, ki jih vsebuje ciriški psihoanalitik Carl Gustav Jung. In ko so mi Freudovci povedali, da to, kar jaz govorim, je pravzaprav Carl Gustav Jung, o katerem res nisem imel pojma, ne, sem se pa potem odločil, da bom šel dejansko študirati Junga in sem pač v Cürichu študiral Jungovo analitično psihologijo, uspešno končal leta 1975. Zakaj vam jaz to govorim? To vam pač govorim, sicer časi se obračajo, sedaj trenutno sem tudi predavatelj na Univerzi Sigmunda Freuda v Ljubljani, ne? Tako da pač tako je ta ciklus našega življenja. Ne? Nikoli ne negiraj preteklost, jo spoštuj, kaj ti ne veš, kdaj ti bo spet prav prišla, odnosno kdaj ti pride domov. No, tokom študija psihoanalize pravzaprav mora vsak od nas dati skozi tudi lastno psihoanalizo. Ne? Pravzaprav to je logično, ker v bistvu v psihoanalizi je tako. Jaz lahko nekomu sledim ali pa v narekovajih rečeno mu pomagam samo tako daleč, kot sem sam prišel. To se pravi, vse drugo pa je ne vem kaj. Torej, je enostavno nakladanje, teoretiziranje, kar tudi ljudje spoznajo pri psihoterapevtskem delu, da pač psihoterapevt ne stoji za tem, ker kot rečeno, ni sam prehodil določene globine in zato pač, kot rečeno, ne more svoj človeka razumeti. No in v procesu te psihoanalitične edukacije Jungovski študij najbolj sloni na analizi interpretaciji sanj. Tako sem tudi jaz to dal skos in znotraj ukvarjanja z lastnimi sanjami, ki sem jih seveda pač moral pripovedovati in tako naprej tudi pisati mojim profesorjem v Cürichu, sem potem imel dve, tri sanje in profesor mi je rekel, to, kaj vi govorite, vsebina teh sanj je pravzaprav mitras. To se pravi, to so sanje iz mitrasovega kulta ali pa sanje iz mitrasove liturgije. No in seveda je to meni je to zbudilo potem določen interes za mitrasa. Spraševal sem se,
odkot meni ta ljubi mitrac, zakaj ravno jaz imam tako imenovane mitrične sanje. Ne? Jungovci, jaz bi rekel, torej po arhetipski teoriji, ne? Torej arhetip lahko primerjam z genom, to se pravi arhetip v duševnem smislu, gen pa v telesnem smislu in enostavno torej gre se za to arhetipsko, bom rekel na nek način evolucionistično dedno maso, ki jo imamo mi v sebi, to se pravi zgodovina našega duha, ki pa ne zaobjema samo, bi človek rekel, psihičnih, odnosno duševnih lastnosti naših staršev, ki jih mi podedujemo, ali pa ne vem, koliko kolen nazaj, recimo 100 let in tako naprej, ampak v bistvu je prisoten določeni arhetipski sediment, ki vsebuje v našem kolektivnem, arhetipskem, nezavednem dejansko stoletja in tudi tisočletja. Ne? Se pravi, in seveda do teh regresij, bi človek rekel, do teh regresij v zgodovino lastnega duha pride pri zdravem človeku le na podlagi sanj. To se pravi, mi danes večer, ko bomo šli spat, pa Boga zvat, kak se reče, enostavno ta naša pot gre kar daleč nazaj pred našim rojstvom, če smem tako reči. Ne? In tu je praktično globina brez meja, bi človek rekel. Ne? No, ampak očitno, torej, sem jaz potem itak spoznal, da v moji tej arhetipski duševni dednosti pač imam tudi strukturo, vsebino, ki se ji reče enostavno mitraizem. Seveda, sedaj se pa potem spet moraš vprašati, ja dobro, mitraizem, ti si ja tam en prekmurec, ne, kot sem pozneje spoznal, ne, dejansko mitras je prastaro iransko božanstvo, kako pa sedaj to, da potem sedaj en Magdič, pa ne samo jaz, ne, ampak jaz sem potem vedel, da sanjam mitraistične vsebine, pač v Sloveniji, v Prekmurju sanja, torej arhetipske vsebine, ki so mitraistične. Ne. Seveda bi vas pa rad spomnil, ne, da pa je blizu mesto Ptuj. Ne. Mesto Ptuj, ne. In mesto Ptuj pa je itak, bi človek rekel, najbolj znano, bom kar lepo povedal, slovensko mesto, nekoč je sigurno, kar se tiče Slovenije, sedanje Slovenije je bilo največje slovensko mesto v Rimskem imperiju. In tam je pač bila rimska uprava, tam je bila rimska carina, tam so bili rimski vojaki in kot bom pozneje tudi navajal, dejansko torej, ti rimski vojaki, torej mi, ki smo služili, jela, ne, mi smo iz Slovenije šli v Makedonijo, Makedonci pa gor. Ne. V rimskem imperiju pa je bilo pač tako, da so vzhodnjaki šli na zahod in obratno. Ne. Tako da praktično to vojaštvo v torej starem Ptuju, ali na starem Ptuju, pač se reče nekako bolj, jaz sem pa na Ptuju, ne, to so bili pravzaprav azijski vojaki in tudi azijski uslužbenci. No, potem seveda, če bom malo natolceval, koliko je to znanstvenega, o tem ne bom govoril, naj si pač vsak ustvari svojo sodbo, ampak potem bi človek rekel, nekje
moj pra, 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 pra dedek, ne, je očitno prišel iz nekih torej, iransko-sirskih področij in je pač, hvala Bogu, ne, so imeli pravico zaljubljati se vsaj delno, ne, kot bomo slišali, to ni bilo pri rimskih vojakih tako samo po sebi umevno, ampak slej ko prej so pač ostali v naših krajih in tako pač jaz očitno imam torej v tem svojem kolektivnem, arhetipskem, nezavednem tudi to mitraistično simboliko, da tako rečem. Kot je že gospa Darja povedala, torej pradomovina Mitrasa je sedanji Iran, kar pa bom še potem tudi dodal, dejansko tudi Indija, ne, kajti ta arijska skupina je nekoč bila skupaj, to se pravi Arijci in pa Iranci so nekoč pravzaprav naj bi bili pravzaprav nekje isto pleme, torej ne me držate za besedo, če to ni tako, ampak tako sem pač prebral. No, v glavnem, torej, jaz bi tudi rekel še, dodal bi to, kar je gospa Darja začela, ne? Torej, Mitra je božanstvo iranskih planot, torej, omenja ga Avesta, to se pravi Avesta, vendar je pa tudi indijsko božanstvo in ga omenja Rig Veda, ga tudi omenja. Ne? Torej, nekako, ampak kot rečeno, v sklopu tega arijskega življa, ne, so oni bili v bistvu skupaj. Torej, zadeva seveda potem sega tam nekje v 15. stoletje ali pa še prej pred Kristusom. Torej, jaz bom čisto tako, kot kristjan, bom sicer omenjal Kristusa iz mojega aspekta, ampak da bomo lažje razumeli zgodovino, kajti kot bomo pozneje spoznali, ne, torej borba med Mitro in Kristusom je trajala približno nekako 400 let, ne, zato pač zato je to zelo pomembno nekako, da imamo pred očmi ta odnos Mitras Kristus, ne. Torej, kot rečeno, Mitras je to ur arijsko božanstvo in sicer v bistvu torej nekako primarno moško božanstvo, to se pravi Mitras, vendar bi vas že sedaj spet rad opozoril, ne, reče se Mitras ali Mitra. To se pravi, rad bi opozoril na tako imenovano dvospolnost, androginost, torej prastarih božanstev, kar bo tudi pri Mitrasu, odnosno pri Mitri, še kako prišlo do izraza. V glavnem, torej, kar se tiče nastanka, bi človek rekel, rojstva, rojevanja Mitre, je tudi več opcij. Jaz bom seveda začel s tisto, ki je nekako v zgodovini mitraizma na prvem mestu omenjena. Torej, Mitras je pravzaprav sin Ahure Mazda. Ahura Mazda, to pa je bilo seveda moško božanstvo. To se pravi, v tem primeru bomo pač morali govoriti, da je pač nekak moški bil tisti, ki naj bi rojeval, tak da Mitra naj bi bil sin Ahure Mazda, ne? Ahure Mazda ali pa po drugi strani Varuna, ne? To se pravi,
torej nekak Varuna, Ahura Mazdao, zdaj kak vam je ljubo, Mazda ali Mazdao, torej pišejo eno drugo, naj nam bo, ne. Glavnem, torej on je bil oče, torej on je bil nekje torej pater, seveda že tukaj, kar potem moramo govoriti, ne, tudi da je mitraizem nekje primarno, bi človek rekel, maskulino božanstvo in da tudi, kot bomo pozneje videli, sama liturgija mitraizma kot taka, je, znano je, da so bili pripuščeni k liturgiji primarno moški, ne, medtem, ko se na žalost o ženskah bolj malo piše, vendar so bile tudi ženske pripuščene, da tako rečem, kultu Mitrasa, to da, kot rečeno, spet nekje v bistvu v ozadju. Ne. Torej, moški rojeva moškega. Ne. In je pa pač tako, ne, da je torej Ahura Mazda dejansko bil tisti, bi človek rekel, Bog oče, torej bi rekli nekje bolj nebeško božanstvo ali pa bolj abstraktno božanstvo. Medtem, ko pa je Mitras, kot bomo tudi poznavili, on je bil nekje posrednik. On je bil posrednik med tem vsemogočnim Ahura Mazdao in pa, bi človek rekel, človeškim rodom. Torej, enostavno, v pradavnih časih je bil Mitras zaščitni govedi. Na Mitrasu so se obračali tudi nadlegovani od demonov, ne. Tukaj bi spet malo naredil stranski skok, ne. V bistvu, torej, egzorcizem kot takšen, ne, je bil znan tudi, recimo, v Mezopotamiji, ne, zdaleč pred krščanstvom, čisto tako, torej, v glavnem, torej, Mitras naj bi bil tudi nekje zaščitnik demonov, odnosno Arimana, ne, Arimana kot nekje centralne figure demonov, ne. In torej, Mitras kot takšen, torej, kot posrednik, Mitras kot posrednik je bil tudi bog pogodbe, torej tako imenovani Mitro Druj. To se pravi, on je bil prisoten, da tako rečem, mistično prisoten, ko so se sklepale pogodbe. Bi človek rekel, neke vrste transcendenca, verodostojnosti pri sklepanju pogodb. To se pravi, in tudi, kdor prelomi pogodbo, prelomi tudi Mitrasa. Ne? Torej, toliko o tem, dejansko drugače, kot če se malo vrnem, torej, k zoroastrizmu, ne? Dejansko, ker je tudi vsebovan Mitras, ne? To je pač bila državna religija Irana, ki ima korenine v drugem tisočletju pred Kristusom in je zoroastrizem segal vse do islama v 7. stoletju po Kristusu. Morda tudi zanimivo za pozneje, ne? No, ampak, torej, bi človek rekel, malo nam bližje, mi najdemo dejansko Mitrasa kot pokrovitelja pogodbe med Hetiti in sosednjimi Metani. To se pravi, torej sklepa pogodbo in ta pogodba med tema državama, narodoma je bila sklenjena okoli 14. stoletja pred Kristusom. Torej, v glavnem, vi že sedaj zasledite, torej, da
da Mitras takrat še ni imel neke primarne vloge, torej, da je bila dominacija, predvsem potem, ko se je to približevalo vse skupaj Evropi, dejansko na moči tega njegovega očeta Ahura Mazda. Pač jaz bom sedaj malo poskušal vam prikazati, torej vidite, pravzaprav, torej, kje je bil, kje so bili mitraistični templji ali pa kje je bil mitraizem prisoten na področju bi rekli Srednje Azije, potem Bližnjega vzhoda in seveda kaj nas zanima, torej naše ljube Evrope. In pač tisto, kar sem jaz rekel, torej v tem Bokhaz, to je ta turška Anatolija, kjer je bil sklenjen ta dogovor med Hetiti in Mitani. In tako daleč, to se pravi, Mitras se je razširil, to je za mene fascinantno na tem božanstvu. Fascinantno na tem božanstvu je ravno to, da se je razširil od Indije, mu je uspelo priti torej do Anglije, pač vse tako daleč, kot je segal rimski imperij, odnosno kot so bili ti, bi rekli, nekje, včasih smo mi tako zlobno rekli, ti bizantinski vojaki, skratka vojaki vzhoda, ki so enostavno bili potem poslani tako in tako daleč. Ne? Torej, mogoče se bom spet oddalil, ne? Tako da tisti stari dobri časi, jaz jih nikoli ne uporabljam, ne? Ker stari dobri časi nikoli niso bili, ne? Ker eden fantek, ki je recimo zapustil svoje starše v Anatoliji in je potem pristal nekje v Angliji kot rimski vojak, nikoli več ni prišel domov. To se pravi, ko se je poslovil pravzaprav zavedno. Ne? Torej, boste pa videli to silno koncentracijo mitraizma, torej čisto torej na področju Italije, ne? In seveda potem na področju Germanije. Ne? Na področju Germanije, ki ljubite pač rimsko zgodovino, te boje, rimske boje z barbari in tako naprej. Skratka, torej, kar se tiče gostote, je mitraizem, ostanki mitraizma, da tako tudi rečem, zelo prisoten, so prisotni na področju sedanje Nemčije. Torej, Mitras se je širil, enostavno, bi človek rekel, za vojaščino, ki je slejko prej dejansko prišla pod vpliv rimske države. Ne? Torej, Mitrasa so oboževali kot takšno, bi človek rekel, sekundarno božanstvo, torej primarno je bil Ahura Mazda, kot sekundarno božanstvo so ga oboževali dejansko, kot rečeno, na iranskih planotah, potem vsi kralji Irana in seveda potem, seveda, kot rečeno, torej naši ljubi Rimljani, Rim in tako naprej. Ne? Ampak sedaj, če se malo vrnem, človek rekel, na to psihoanalizo, torej na iranskih planotah je bil v strogem patriarhatu
Mitras, bi človek rekel, zaščitnik tako imenovanih moških skupin. To se pravi, na iranskih planotah so takrat bili precej zastopani tako imenovani rjavi volkovi. Torej, ta terminus rjavi volkovi so nam, pravzaprav ta terminus nam je znan, rjavi volkovi so nam še tudi dan danes znani kot enem, po enem ekstremnem desnem radikalizmu. Vendar, torej, te skupine, to so maskuline skupine iranskih božanstev, dejansko izvirajo še iz res, res tiste prave, prave pradavnine. In Mitras je bil tam zopet seveda podrejen, torej Ahuri Mazda, je bil neke vrste njegov služabnik, ampak istočasno pa pravzaprav nekje zaščitnik teh iranskih moških bojevniških skupin. In znotraj teh iranskih moških bojevniških skupin je bil Mitras ubijalec zmaja. Zmaj je bil simbol zla, suše in torej, tako imenovani zasužnjevalec žensk. In Mitras je bil osvoboditelj žensk, seveda v narekovajih. Ne? On je bil v narekovajih osvoboditelj žensk, ker ko je on simbolično ubil zmaja, so potem sledili torej, ob novem letu tako imenovani novoletni oploditveni rituali. Torej, mi ne moremo zopet govoriti o neki enakosti med moškim in ženskim spolom v mitraizmu, ampak pač moramo nekako, čeprav je Mitras osvobodil, kvazi osvobodil ženske, ampak istočasno pa jih je namenil, bomo rekli, dejansko za zlorabo moških, ki so dejansko, bi človek rekel, anarhično se spolno izživljali. In zato vam tudi govorim za to, da nikoli ne bomo zasledili pri Mitrasu, da bi bil neki družinski oče in tako naprej. Skratka, torej psihoanalitično gledano, je Mitras vedno ostal tako imenovani večni mladenič, tako imenovani puer eternus. No in, ko sem že rekel, ne, torej Mitra so častili vsi mogoči dareji, ne, darej prvi, drugi, tretji, potem vsi mogoči Artaxerxesi, ki jih tudi poznamo, skratka, torej oni so bili veliki častilci Mitrasa, vendar z eno določeno rezervo. Niso mu nikoli dovolili temu, bi človek rekel, fantku, temu večnemu mladeniču. To ni bil neki, bi človek rekel, erotični, seksualni mačo ali kakorkoli že, ne. Torej, on je pravzaprav Mitras je bil eno takšno v teh krajih neke vrste pohlevno božanstvo, ne, torej, in jaz si upam tudi trditi, ne, sicer sem iskal v slovarju, pač leksikono slovenskega jezika, torej, odkot izvira beseda mir, mir, ne, pač avtor ni šel tako daleč, ne, ampak če bom mogoče malo jaz fantaziral med ostalim, torej, Mitras je bil to miroljubno, spravno, bi človek rekel, božanstvo in mogoče teoretično, da ta beseda mir pravzaprav izvira iz tega področja, torej, odnosno iz sfere, ko je bil Mitras, bi človek rekel dejansko samo tako mirno, spravno božanstvo. Ne? Tako. No, to sem samo še hotel, malo sem še hotel nekak tudi s to sliko prikazati, kje vse
so ostanki mitrinega kulta, ne? In torej, tu bomo sedaj se malo še s tem soočali, torej, to jaz sem dejansko navdušen nad tem mitrasovim potovanjem od vzhoda na zahod, ker ga ni, ponavljam, ni ga božanstva, ni ga božanstva, ki bi prišlo tako daleč, ne? Torej, tudi islam, hvala Bogu, še ni tako daleč, ali pa kaj naj rečem, ne? ampak, ne. V glavnem, torej, Mitras je solidno sedel na področju rimskega imperija in to daleč na zahodu. Torej, dejansko, torej, kot sem rekel, Darej, prvi Darej, drugi, Artaxerxes. Sedaj poglejte tukaj, kaj se nam dogaja. Ne? Torej, Ahura Mazdao, Mitra in pa Anahita. Torej, Anahita pa je žensko božanstvo. Zakaj vam govorim to? Ker ko so iranski vojščaki, to se pravi, bi človek rekel, patriarhalni vojščaki, pač gorske vojščaki, ali kakorkoli bi jih že imenoval, ne, da jih ne bom žalil naprej, ne, ko so oni prodrli v to Mezopotamijo, Mezopotamija je pa seveda bila drugačna, v Mezopotamiji pa je vladal matriarhat, torej tam je bila bogata agrikultura, ne, in jasno sedaj pa, če bomo malo se posluževali naše ljudske fantazije, torej eni taki, bom rekel, primitivni vojščaki pridejo dejansko v to matriarhalno agrikulturo in kako se je to, kaj se je tam odvijalo, saj mogoče bi se še dalo malo bolj definitivno razdelati, ampak za Mitra se je pač pomembno to, torej Anahita je bila žensko božanstvo. In sicer, torej imamo dve vrsti Anahite, da tako rečem. Torej iranska, pa asasanitska Anahita. Ne? Torej iranska Anahita, ona je bi človek rekel, bila boginja, kot jo avtori imenujejo, boginja čistko ene anarhične ženskosti od A do Ž. Od A do Ž, skratka, bila je tudi, torej ta iranska Anahita je pravzaprav imela tako imenovano sakralno prostitucijo, ne? Torej sakralna prostitucija. No, in s to Anahito so pač, bom rekel, povezali Mitrasa, ne. Meni je sicer v duši zelo težko, ker jaz v tem kratkem času moram govoriti o stoletjih pa o tisočletjih, ne. Zelo mi je težko, ne. Ne, medtem ko, torej, nasprotje, ne, torej ta artemitska Anahita, ne, ona pa je, dejansko tam so pa bile virgine, to se pravi, pač s to Anahito Mitras ni bil nič povezan, samo toliko, da pač govorim, kako se je, bi človek rekel, eno in isto ime božanstva spreminjalo, to se pravi, ena Anahita, človek rekel, v sedanjem času kot nuna, kjer so bile same device, ne, in po drugi strani torej ta mezopotamska, tudi iransko-mezopotamska Anahita, ki pa je pač negovala ta kult sakralne prostitucije, ne. Ampak torej Mitrasa so, kot mi prekmurci rečemo, sparali, torej nekak so mu dali torej temu ubogemu fantku, večnemu mladeniču, agresivno zavrtemu,
ki sklepa samo mir in tako naprej. Pač tu je sedaj nekak vse, ta matriarhat, vsak moški ima nekoga, da bom jaz malo populističen, ampak torej njemu so dali to anahito, s katero pravzaprav pa, kot rečeno, ni on razvil nekega kulta, bi človek rekel, ene prave ljubezni ali pa nekega zakonskega partnerstva, kako se je pač to takrat pojmovalo, ne vem, ampak v glavnem ni prišlo do neke, bi človek rekel, do neke spojitve nasproti spolov. Ne. Ker tudi pozneje bomo mi videli, da pravzaprav, kot rečeno, ne, Mitras nikoli ni razvil enega zrelega, diferenciranega odnosa do ženskega spola. Ne. Torej, in kaj se je potem zgodilo? Ne? Torej, to je za nas zelo pomembno. Mitras postane solarno božanstvo, da bom tako rekel. Solarno božanstvo, dejansko šele, torej prepričljivo solarno božanstvo, šele v kraljestvu Partov. Ne, Parti so pa vladali 250 do 63 let pred Kristusom. Torej, do takrat je pa on sicer so ga oboževali, ne, torej ti perzijski kralji in tako naprej so ga oboževali, vendar z eno določeno distanco, medtem ko potem dejansko torej prepričljivo pa on postane dejansko, bi človek rekel, tisti bog sonca, torej, ker ko si pač vladar, nisi več v nekih jamah, podzemljih in tako naprej, skratka, torej si pač sončno božanstvo, torej pri Partih je postal Mitras dejansko bog dinastije. Ne, torej, tako, predvsem bi tukaj omenil tako imenovanega Mitradatesa Ponskega, ne? Torej Mitradates Ponski, torej to je bil kralj Mitradates Ponski. V glavnem, torej kralj, ki se je nekako poimenoval po Mitrasu, to se pravi neke personifikacija Mitrasa, poosebljenje torej Mitrasa, ne? Sicer ta Mitradates je tudi znan po tem, da vas malo spet spomnim na kakšno zgodovinco, ne? To je bil tisti, ki je želel biti odporen proti vsem strupom, ne? Ja, on je užival strupe, da ga ja ne bi zastrupili, bal se je zastrupitve, ne? Ampak seveda potem kaj se je zgodilo, ne, dejansko, torej, Rimljani, ne, Rimljani premagajo Parte in potem pač Mitradates Ponski je poskušal popiti razno razne strupe, vendar kljub temu ni umrl in potem je prosil svojega služabnika, naj ga pač ubije z mečem, čisto tako pač, da vemo malo, če se spomnimo nazaj, kdaj je bilo to. Ne. Torej, v glavnem ta rimski Pompej, ne, torej on je premagal Parte in seveda potem pridajo oni pravzaprav že torej, v rimski imperiji, ne. Torej Mitrina širitev, sedaj je to pač potem po glavi že, kar se tiče rimskega imperija, ne. Ampak mogoče še gremo malo, no dobro, ta slika ni ravno preuranjena, ne, ampak čistko, ne, torej zanimiva je ta slika, ne, ker to so pač trije kralji, ki se pridejo pokloniti, novorojenemu Jezusu, ne. Ampak vsi ti
Trije kralji imajo na sebi tako imenovano frigijsko kapo. Torej, frigijska kapa, ne, to pa je simbol mitraizma. Torej, drugače, če spet malo preskočim, ne, frigijska kapa je bila v francoski revoluciji tudi kapa jakobincev, ne, čisto pač nekak, torej, odkot pravzaprav ta frigijska kapa. No, če smo že pri tem, ne, pri tej sliki, potem moram pač povedati, na ta način, to se pravi v bistvu gre tudi nekje za kapitulacijo mitraizma, gre za kapitulacijo mitraizma pred krščanstvom. Ne? Torej dejansko to jasno simbolizira, ne? Bi človek rekel, konec mitraizma, kako je temu šlo, pa bomo še slišali. Ne? V glavnem potem torej tega mitrasa so pač ti poraženi parti in potem seveda tudi kilikijski pirati, ne? Kilikijski pirati so dejansko prinesli Mitrasa v rimski imperij. Namreč kilikijske pirate je pa premagal spet tale naš ljubi Pompej, ne? In sicer te vojne s kilikijskimi pirati so bili tam bile 78 do 76 pred Kristusom. Moramo pač povedati, ko boste imeli kaj časa, ne? Dejansko torej ti kilikijski pirati sploh niso bili nobeni primitivci, ne? Oni so imeli eno mesto na jugu Turčije. To so bili visoko, bom rekel, visoko civilizirani vojščaki, odlični vojščaki. Imeli so visoko kulturo, nažalost, ne, pač jih je pa Pompej potem tako decimiral, od 30 tisoč jih je ostalo samo 10 tisoč in ti so potem se celo predali in so celo bili zelo dobri vojščaki v rimske vojske. Spet malo tako stran pot. Torej, v glavnem Mitra potem preko teh partov in kilikijskih piratov pride na področje rimske, pač sedanje Italije. Ne? Zdaj pa, veste, pač v Rimu je pač bilo tako, odnosno v rimskem imperiju, ne? Pred Mitro je bila v Rimu že egiptovska boginja Izis, potem staroegiptovski bog Serafis, potem velika mater od Pesina, skratka, torej, recimo ta velika mati od Pesina je bila že 204 let pred Kristusom v Rimu. Ne? Torej, med tem, ko je torej Mitras kot takšen, to je sedaj pač zato toliko, da omenjam Kristusa, ne? Mitras je prodrl v Rim šele koncem prvega stoletja po Kristusu. Torej, po Kristusu. Torej, Mitrasa leta 148 po Kristusu častijo rimski vojaki v Germaniji. Kot že rečeno, glavni subjekt širitve so bili vojaki, predvsem, kot rečeno, orientalski vojaki. Zato, kot rečeno, največ metre je v Nemčiji. Jaz sem tu pač malo zlobno podal, sedaj pa je tam največ mošej, ne? Kaj čemo, ne, čisto, pa simpatično zlobno, tako pač. Drugi prinašalci Mitre v rimski imperiji so bili sužnji, potem uradniki nižjega ranga v rimskem imperiju, torej predvsem, torej na področju, bom rekel, sedanje Italije ali pa zahodnega dela rimskega cesarstva, so bili spet Azijati. Ne? Torej, in mesto Rim kot tako je imelo dosti vojakov. Ne? Torej, točno, kdaj je prišel Mitras v Rim,
torej leta 181 po Kristusu, se Mitras namesti v Rimu. 181 po Kristusu. In seveda, pri Mitrasu moramo ločiti, torej nekje božanstvo votlin, zato tudi, ko sem se pripravljal na ta nastop, ne, en rečejo, torej, znane so krščanske katakombe v Rimu, ampak pred krščanskimi katakombami so pa bile, bi človek rekel, so pa bila tudi neke vrste Mitrasova bivališča, prav tako v Rimu, kot neke vrste votline in tako naprej. Ne. Torej, v glavnem, torej Mitras pride šele, torej, bom rekel, dejansko tako pozno. Ne. In njega potem, torej, ko pride Mitras v srce Rima, on je stopil iz te pol teme na svetlobo. In je postal najljubše božanstvo aristokracije. To se pravi, od spodnjih struktur, ki sem jih navajal, je potem prišel najvišje. In torej v Rimu se zanj zanimajo ugledni Rimljani, se zanj zanimajo literati, se zanj zanimajo filozofi, torej imperator Lucian, filozof Celsus in recimo najbolj nam bo pač nekak v ušesih ali pa spominu Cesar Neron, ki je vladal torej 37 do 68 po Kristusu, torej Cesar Neron se je torej samega sebe smatral za stvaritev, emanacijo Mitre. Ne. No, ampak da Mitras kot takšen, da Mitras ne bo sam, ker ni sposoben nekega zrelega partnerstva, potem pač Mitrasa povežejo z frigijsko boginjo Magna Mater od Pessinusa. In recimo imperator Komodus je koncem drugega stoletja po Kristusu dovolil biti spred v mitraizem. Potem imperator Aurelij tretje stoletje po Kristusu uvede oficialen kult Sol Invictus Mitrasa. In zadnji cesar mitraiz je bil Julijan Apostata, ki je pač, torej, registrirano je let, ki je vladal dve leti od 361 do 363. To se pravi, potem seveda pride 312 po Kristusu zmaga krščanskega Konstantina, ne, križ en tuto nika, ne, v tem zmagaj, ne, torej 312 po Kristusu, 382 imperator Gracijan ruši poganske temple in pa 394 po Kristusu imperator Teodozij dokončno pokoplje Mitrasa, ne? Torej 394 po Kristusu, torej četrto stoletje. No, pač potem seveda, ko te stvari študiraš, te pa malo potegne, ne? Ker pravzaprav me pa potem zanimalo, v bistvu, to je zdaj četrto stoletje, koliko časa je pa Zahod imel mir pred vzhodom. In potem leta 570 pa pride Mohamed. Ne? Skratka, torej, tako malo časa smo mi nekako imeli, bi človek rekel, svoj mir pred prodori vzhoda v razno raznih oblikah na ta naša področja. Torej, moram vam pa še to povedati, ne? Torej, na zahodu je potem ta imperator Teodozij v četrtem stoletju
bil tako zmagoslaven, da tako rečem, napram Mitrasu, ne, na vzhodu. Perzijski kralj, to ni napisano, zdaj tu, ampak Salpur drugi, ki je vladal v 4. stoletju, pa še kako neguje mitraizem, ne, in še kako sicer je prišlo krščanstvo, torej v sedanjo Anatolijo in tako naprej, skratka, sedanjo Turčijo, hočem reči, ampak recimo Salpur drugi je kar krepko obračunaval s krščanstvom, tako da praktično, torej je tu bila in nekje je še dan danes je nasilna, bi človek rekel, tudi tukaj velika razlika, ne, med tako imenovanim vzhodom in tako imenovanim zahodom. Torej tukaj pač zmaga imperator Teodozij, jaz bom rekel nekot oboževalec Mitrasa, ne, na veliko žalost, ne, ker kaj se je potem dogajalo z Mitreji, ne, koliko je tu bilo uničenega, ne, kje vi najdete se, tudi na slika bomo videli, pa to je potem bilo dejansko totalno demoliranje in mi danes jočemo za temi Mitreji, ne, če boste šli kaj na Ptuj, ne, boste recimo tam še našli Hajdina, ne, gospa, kar fajn prikima, to mi je všeč, ne, torej jaz, ko grem na Ptuj, grem tudi tja, ne, ker mi je to posebno doživetje, dejansko, torej redki Mitreji so ostali, večina je bila uničenih, pa če bom sedaj malo pridobitniški, ne, kakšna škoda, bom rekel, s vsem spoštovanjem do Mitrejev, ampak za Božjo voljo, ne, kaj bi se daj dali tisti, ki so uničili Mitreje, če že ne zaradi drugega, zaradi turizma, ne. Tako, pač, ampak toliko, v glavnem, torej je bila potem tukaj ena silna razlika med tem, kako se je uničevalo, da tako rečem, mitraizem na zahodu in kako trdovratno je bilo to staroverstvo, da tako rečem, dejansko na vzhodu. Ne? Torej, zdaj pač, jaz sem vam še marsikaj obljubil, ampak bi pa rekel, do določenega, in to je tisto, kar je Mitrasa tako dolgo držalo, če boste šli kaj na internet, ne, torej boste našli tudi eno zanimivo študijo, Mitras poganski Kristus. Ne, Mitras poganski Kristus, namreč, torej, v 4. stoletju pred Kristusom je mitraizem prišel v stik z grškimi stoiki. Z grškimi stoiki, Zenon, ne, in tako naprej. Ampak v glavnem, potem, kot bi človek rekel, je vrag vzel šalo, neki anarhiji, kar se tega tiče, skratka, torej je prišlo do določenega discipliniranja, ne, ker stoiki so znani po tem discipliniranju človeške erotike, ne, tako da potem tudi ta kult ubijanja Mitrasa, ne, pravzaprav vsega tja nazaj, torej stoicizem kot takšen je imel ta, torej asketski stoicizem je imel pravzaprav tudi tisto, bi človek rekel, tisto moč, ki je potem, ko je bilo že krščanstvo, ne, seveda marsikaterega, če se malo vrnemo nazaj intuitivno, marsikateri subjekt se je odločal pravzaprav
zakaj bi pa šel od Mitrasa, to se pravi, od staroverstva, ne, tako imenovanega poganstva, hrščanstvo, ne, saj neki ta red, vse skupaj, to je tako in tako urejeno že itak v mitraizmu. Ne. Torej, tak da, zopet, to je čisto moja teorija, ne mi vzeti to čisto zagotovo, kot rečejo naši Balkanci. Ne. Torej, ampak če malo razmišljam o tem, ne, torej, recimo, če rečem Ptuj, ne, tem zgore je Ptujska Mati Božja, ne, Romarska cerkev, ne, torej, jaz kot govorim kot rimokatolika, sem že bil neštetokrat in rad romam k Božji materi Ptujski, ne, ampak, torej, jaz bi rekel, ni bil problem tako, kot včasih nam pripovedujejo nekega nemoralnega, sedaj bom uporabljal besedo poganstva, ne, torej, s tistim mitraizmom ni bil problem, ampak silen problem, dejansko vojskovanje proti mitraizmu je pa bil ravno tam, kjer so pa bili ti mitraisti, dejansko bomo rekli pobožni, po mitraističnem principu, visokoetični, visokomoralni in tako naprej. Ne. Ampak to je moja verzija, ne. Zamitejo čistko. Ne. Sedaj o tej zgodovini, no, mislim, sedaj pač malo vidite že tukaj, koliko je tu uničenega. Ne. Torej, Mitras s to frigijsko kapo, ne, in pa sončni bog, dejansko, torej takrat je seveda bil sončni bog Ahura Mazda, ne. Potem, no, vidite, imamo Ptuj, ne, to je prijateljski pakt med Mitrasom, Mitras, tole kapo, ne, in pa bogom sonca, ne. Namreč tu je tudi, bi človek rekel, vladala ena določena rivaliteta nekje, pač taj psihoanalitično gledano nekje oče sin in no, tukaj spet to je dejansko nekje en kompromis ali pa pakt prijateljstva, ne, med Mitrasom pa Antiohom prvim iz Komagene, ne, torej Mitras je seveda ta, ki je že potem bog sonca, torej tukaj spet dejansko slabo se vidi, ne, ampak v bistvu smisel teh slabih slik, ki so tudi polomljene, ne, kot vidite, ne, dejansko torej tukaj se pa Unterwerfung, to je nemško pravzaprav podreditev sonca, to se pravi, Mitras podredi sonce, torej sin, bomo rekli, nekje premaga očeta in potem postane solarno božanstvo, to pa je pač zdaj, torej, ta dejansko pač ubijanje, torej ubijanje, ne, najprej sem gospe Darje poslal ubijanje, ne, in potem sem rekel, gospa Darja, to tako ne bo šlo, ampak bo napisala žrtvovanje bika, ne? Dejansko neker bistvo, torej ubijanje bika, pa ubijanje krav in tako naprej, je bilo nekoč na iranskih planotah iz gole objesnosti. Ne? Medtem, ko to, kaj sedaj vidite, ne, in kaj ste tudi dobili na vaših vabilih, v bistvu to pa je sedaj žrtvovanje bika. Ne? Torej, no, bom tudi rekel, torej tudi to ni nekaj novega, ne, torej žrtvovanje bika je bilo prisotno že tudi v centru mitologije Egipta, ne, Krete ali Grčije v glavnem, ampak, dobro, sedaj govorimo o tem mitraističnem žrtvovanju bika, ne, torej od vseh dejanj, ki jih je izvršil Mitras, je žrtvovanje bika
najvišje in centralno dogajanje. To se pravi, to je centralno dogajanje mitraizma, torej žrtvovanje bika. Predstavitev podobe žrtvovanja bika je morala biti prisotna v vsakem mitreju. Sicer tisto arhajično ubijanje bika se je zgodilo v votlini, da si vi ne bi mislili, da je pri vsakem takem obredu bilo, to sem se tudi s tem ukvarjal, ne, enostavno, torej to ubijanje bika je bilo nekoč in tako naprej, ampak glavno, torej, ko so se oni zbirali, torej kultu, mitraizma, v glavnem, torej bi človek rekel, nekje so obujali zgodovinski spomin na ubijanje, torej na žrtvovanje bika, torej, kot sem že rekel, ne gre za usmrtitev ali uničenje bika, ampak za poveličanje bika, ne, in spremenjenje. Gre za magično moč, ki izhaja iz bika, ne, dejansko, ne, torej gre za ponovno rojstvo življenja iz smrti. Mitrasov bik, da tako rečemo, je bil žrtvovan, da bi s tem nastalo novo življenje, ki ga prinaša Mitras. Torej, bog svetlobe, sonca, vsemogočni bog. Torej, dejanje tega nepremagljivega sonca, Mitrasa, je ustvarjalno in sveto. Torej, ustvarjanje nastane iz smrti bika in sicer bik, ki kot simbol meseca uteleša smrt in ponovno rojstvo. Bik je luna in luna dobi veliko moč, če stoji v znaku bika. Torej, v glavnem, sedaj pa zopet, bi rekli, torej, tudi Venera je božanstvo bika, ne? Torej, Venera je božanstvo bika, ne? Torej, v glavnem, tako da, torej, to žrtvovanje bika ima pač ta, bi človek rekel, pozitiven simbol, dejansko, torej, za nastajanje življenja, ampak, kot rečeno, z žrtvovanjem bika pa ne nastaja le življenje na zemlji, ampak torej celoten kozmos. Mitras je stvarnik in oče vesolja. Ne? Torej, to je to nekako, da bomo dojeli, da to ni bilo neko uživalsko dejanje, ne? Ampak bi zopet rekli, torej, ker bik simbolizira tudi, potem simbolika bika med ostalim tudi nagonskost, kot rečeno, za njim stoji Venera, ne? V bistvu torej žrtvovanje spolnosti, žrtvovanje nagonskosti in tako naprej, samo da nekak, da vam spet približam to paralelo, torej s krščanstvom. Ne? Torej, drugače, torej, ta teologija, jaz sem napisal, da je astrologija teologija mitraizma. Ne? Astrologija teologija mitraizma. Ne? Torej, tukaj pač tudi vidite, ne? Dejansko pač zodijak, ne? Torej, dejansko astrologija več kot prisotna. Ne? Drugače, zelo pomemben tukaj simbol je tudi to, kako Mitras nosi bika, namreč to je tudi ena taka zgodba, torej Ahura Mazda je odredil, naj Mitras ujame bika in Mitrasu to ni uspelo,
bik mu je pobegnil in potem zato pač preko bele vrane on potem Ahura Mazda dejansko sporoči kot nebeško božanstvo, kje je ta bik, ne? In potem je Mitri uspelo, da ujame tega bika in ga vodi v votlino in ga tam ubije, pri tem mu pa pomaga pes. Ne? Torej, v glavnem, pogledajte, tudi ta bujna vegetacija, ne? Torej, v glavnem, iz mitrasovega repa tudi nastajajo razne rastline, o tem bi še bilo govora, moj bog, še koliko. No. V glavnem, sedaj to dejanje, ne, to dejanje pa pač ogroža škorpion, kača, ne, in bi rekli nekje delno pes. Ne, delno pes, ponekod ima tudi mravlja, zanimivo simboliko, ampak v glavnem, jaz se pač tudi sprašujem, zakaj je lev tako miren, ne, da seveda bomo pa mogoče malo pozneje zvedeli, ampak v glavnem tista huda ogroževalca sta škorpion in pa kača, ki na vsak način hočeta uničiti, bi človek rekel, to žrtev, ne, to se pravi produkt, da tako rečem, žrtve, torej žrtvovanega bika, ampak v bistvu sedaj nam pa je že postalo jasno, da v bistvu bik kot takšen je v bistvu mitras. Bik kot takšen je v bistvu mitras in pravzaprav ta njegova, bomo rekli, ta njegova živalskost. Ne? Ta njegova živalskost, drugače ta cautes pa cautopates, ne? Torej eden z bakljo navzgor, to je življenje, drugi z bakljo navzdol, to pomeni smrt, torej alfa et omega. Tako, ne, torej o tem bi moj bog, ne, še pa še. No, v glavnem, torej zopet ta transitus dei, kot se ta reče, temu reče, ne, to je iz Beograda, Mitra iz Beograda, dejansko, ko Mitras nosi tega bika na ramenih, v bistvu, zopet to, ne, tako Mitras, kako ubija bika. V glavnem, torej, moram vam tudi to povedati, ne, da samo ubijanje bika je bilo za Mitrasa trpljenje. Ne. Tansko, zato pa ponavljam, ne gre za ubijanje bika, ne, ampak za žrtvovanje bika. Torej, njemu ni bilo vse eno, dejansko, da se vse to dogaja, ampak kakorkoli že, ne, torej sledeč principu ali diktaturi velikega očeta, torej Ahura Mazda. Ne. To pa je sedaj dejansko torej, rojstvo Mitrasa. Jaz sem najprej rekel, da ga je ustvarjal Ahura Mazda, ne. Tukaj pa imamo sedaj torej, rojstvo Mitrasa iz skale. Ne? Imamo torej več opcij rojstva Mitrasa. Ne? Potem imamo tudi opcijo rojstva Mitrasa iz drevesa. In kar Carl Gustav Jung tudi lepo opisuje, da jaz lahko prepričljivo povem, dejansko pri teh božanstvih se ti zgodi, ne, dejansko, da je, seveda tudi za nas je to psihoanalitično razumljivo, torej mati, da je mati roditeljica sina in pa partnerka sina. Tako da potem recimo med ostalim je tudi potem Anahita naj bi rodila Mitrasa, torej ponavljam, tukaj so stoletja in sedaj, kako se je to, bi človek rekel, arhetipsko religiozno v človeku razvijalo, to jaz vam tu ne morem dati odgovor, ampak vlanem samo toliko, da vam pač povem, kako heterogeno, kako pestro je to Mitrasovo božanstvo, nekje po širini,
in pa seveda po globini. Drugače, torej, če se spet malo vrnem, torej Mitras kot takšno spravno božanstvo, njemu je bil posvečen 16. dan v mesecu in pa julij v mesecu, ne? Torej je tako nekako, torej Mitras je bil postavljen nekako na sredino ravno zaradi te svoje arhetipične, bomo rekli, zaradi te svoje arhetipične spravnosti. Zdaj, če vam še povem, torej, kot rečeno, astrologija je bila teologija mitraizma, o tem moj bog, ne. Torej, pa smo že pri astrologiji, bi se dalo pogovarjati, v glavnem, torej, imeli so tudi, bi človek rekel, glasbo, ki nekako je frekvenca planetarnih božanstev, ne? Odnosno so planetarna božanstva frekvenca določene mitraistične glasbe. To je sedaj pač ta rekonstrukcija enega mitreja v Sofiji, ne? Na Ptuju boste našli tudi lepo ohranjen mitrej. Sedaj bi vam še nekaj povedal o, kar se tiče, bi človek rekel, o duhovništvu v mitraizmu, ne? Torej Mitras je imel tudi neke svoje duhovnike, da tako rečem, ne? Bilo je spet 7 stopenj, ne? Torej 7 stopenj, torej 7 je izredno mistično število mitraizma, ne? In sicer da je nekdo prišel do patra, ne, kot 7. stopnja, ne, to se pravi, prvo je koraks, to se pravi, bi človek rekel, te predstopnje vrhovnega duhovništva, ne, pač mitraizmu je nekdo začel s stopnjo bela vrana, ne. Potem druga stopnja je bila kača, tretja stopnja škorpion, četrta stopnja pes, ne, da pač, poglejte, ne, torej leo, ne, to je bila četrta stopnja, tako so pač se imenovali ti kleriki, da tako rečem, ne, njihov simbol je bil nekje pes, potem Perzes je bil Cautes in potem seveda 7. je pa bil pater Mitras, ne, to se pravi, 7. je bil pater Mitras, tako, torej zopet, torej ta frigijska, ta tipična frigijska kapa, ne, kaj vam naj povem, ker pač ura hiti, jaz sem pa klepetavi psihiater, pač kar se tiče ženskega problema pri mitraizmu, ne, je zelo tako, zelo malo se piše, ne, torej, vendar naj bi, to se pravi, Porfirijo spravi, da so svečeniki stopnje levi pač imeli paralelno ženske, lajina, ne, levinja, ampak to se pravi, to so bili abstinenti. Potem Tertulijan poroča 220 po Kristusu, da je Mitrin kult poznal Virgines et continentes, to se pravi devica in pa pač abstinente, da tako rečem, ne. Torej, spolni abstinenti so prostovoljno bili v celibatu, torej, potem Tertulijan poroča, da je Mitras določil, da je sumus pontifex, to se pravi vrhovni svečenik, torej ta 7., ne, smel biti le enkrat poročen, ne, torej, samo da zopet, da malo povem, kako je to bila silna konkurenca, bi človek rekel, takratnemu krščanstvu, ne, pa tudi še današnjemu, ne. Torej, uvajanje v misterije je imelo tudi, bi človek rekel, gojenci Mitre so šli v novicijat, ne, novicijat,
potem so bili posvetilni obredi, torej pred posvetitvijo je moral kandidat prestati težke strahu polne preizkušnje, ki jih sedaj pač ne bom navajal zaradi pomankanja časa. Torej, v glavnem samo nekak, da vam to opišem, kako discipliniran je bil mitraizem in kot takšen, torej discipliniran je potem tudi nudil tako, bom rekel, kruto odpornost proti krščanstvu, ki je potem pač končno zmagalo, vendar, kot rečeno, draga cena za dejansko ogromno se je uničilo, tako da meni je hudo za temi mitreji, ki jih danes pač ne moramo videti. Torej, mi psihoanalitiki, Jungovi psihoanalitiki se ukvarjamo z mitrasovo liturgijo in sicer zdaj zopet tu torej, mi moramo seveda ločiti. Naše kolektivno, arhetipsko nezavedno se javlja v sanjah in to je, bi človek rekel, zdrava oblika javljanja arhetipskega kolektivnega nezavednega, to se pravi, ne vem, kaj bom to noč sanjal, kaj boste vi sanjali, ampak v glavnem to se pravi, sanje so kompetenca, spanja so kompetenca noči, da tako rečem, ne? Če pa komu sanje, tako nosno, najbolj jaz primerjam, pa ne samo jaz kot psihiater, ampak tudi drugi, torej, da bi razumeli izbruh ene psihoze, ne? Da bi razumeli izbruh ene psihoze, potem pač rečemo nekak, predstavljajte si, ne, pač, da sanjaš pri budni zavesti. Ne? Skratka, nekak, to se pravi, da istočasno, ko sedim, kaj zvem, ko predavam, ali pa ko sem ne vem kje, skratka, ko sem v tej trdi realnosti, istočasno potem tudi doživljam torej, sanje. To je ta razcepljen svet, ne? In seveda, jasno, to je pač psihoza, ne? In Jung je recimo pri svojih nekaterih pacijentih odkril dejansko v psihotičnih, to se pravi v stanjih duševne bolezni, torej simptomatiko, torej, ki izvira iz mitrine liturgije, zato ji je pač posvetil tudi toliko časa. Vidite, torej, mitras, ali je mrtev, ali ni, jaz o tem ne bi debatiral, ne? V glavnem, ravno to vzhodno krščanstvo je kar par stoletij bilo še močno pod vplivom mitraizma, ne? Če bi malo omenil maniheizem, razno razne hereze, s katerimi je potem tudi razčiščeval Nicejski koncil. V glavnem, torej mitras, jaz bom rekel čisto povzeto, da je zelo vplival na manifestacijo zgodnega krščanstva. Potem pozneje bi omenil antropozofijo in še enkrat, ne, pač tudi torej francoska revolucija, torej jakobinci, dejansko nekak jakobinci so se zelo, zelo zgledovali po mitraizmu, med ostalim tudi zaradi tega, ker jasno je, da je mitraizem v bistvu torej, naravna liturgija, kot se reče pač naturna religija, ne, in nekak interes francoske revolucije je bil pač tudi nekak ravno v tem smislu antagonizem nasproti krščanstvu. Ljubi moje, jaz bi tukaj počasi nehal. Hvala, da ste imeli potrpljenje z menoj in zelo rad bom odgovarjal na vaša vprašanja.